V okviru svojih izkušenj opažam, da imajo določena podjetja izziv, kako predstaviti svoje storitve strankam, se pravi jasno povedati ali prikazati, s čim se ukvarjajo. Zato so svoje storitve, tukaj nastopim jaz, saj ponujam interaktivne vizualne vsebine, ki dvigujejo pozornost potencialnim kupcem. Zakaj ste se odločili, da greste v program projekt Pony? Zavedam se, da sem strokovnjak na svojem področju, vendarle kot podjetnik potrebujem še druga znanja, kot so podjetništvo, marketing in javno nastopanje. Vse to mi skozi delavnice ponuja program Pony. Kaj ste se pravzaprav v teh dveh mesecih naučili? Prav neverjetno se mi zdi, koliko znanja sem v tem kratkem času že pridobil na področju marketinga in javnega nastopanja. Tudi meni je prijatelj priporočil ta projekt, saj je bil tudi sam udeležen in ko sem opazil, kaj vse je pridobil, sploh ni bilo več težave to odločitev, tako da enako priporočam tudi drugim.